Danes v Pomurskem dnevniku. Pomgrad začel z deli. Petarda v mreži Doba. Parlamentarke na obisku. Pogovorni večer z evropsko poslanko. Vreme jutri bo zmerno do pretežno oblačno. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. Podjetje Magna je prejšnji teden dobilo gradbeno dovoljenje za lakirnico v Hočah, zato ne čudi, da so lokacijo preplavili delavci in gradbeni stroji. Po pridobitvi dovoljenja tako ni več ovir za začetek obsežnejših del z gradbeno mehanizacijo. Danes smo lahko začeli, glede na včeraj pridobljeno gradbeno dovoljenje, z vsemi gradbenimi deli, ki so potrebna. Se pravi, še zmeraj potekajo pripravljalna dela na gradbišču, da se pripravi zemljina do te mere, da se lahko začnejo, navažati gramozi za, temelje in začeli bomo kopati seveda temelje, ki bodo potem omogočili nadaljno gradnjo. Tako da danes je začetek del na polno. Rok za dokončanje del je leto dni. Končen rok zaenkrat po pogodbi predviden je konec novembra 2018, ko naj bi stala hala. Definitivno je do tega zamika, kar je prišlo, povzročilo del težav, tudi zaradi vremena, ki ne vemo, kakšno bo po zimi, ampak načeloma bomo z nekakšno optimizacijo, z prilagoditvijo del, z večizmenskim delom poskušali ta zamujen del leta nadoknaditi, tako da zaenkrat pogodbi ostaja novembra 2018 kot končni rok. Na začetku bo delo potekalo v dveh izmenah, število delavcev pa bodo prilagajali glede na razmere. Zdaj, težko je govoriti o delavcih, v bistvu dosti je tem trenutku gradbenih strojev, manj delavcev, seveda kako bodo delo napredovalo, se bo tudi število delavcev večalo. Definitivno bomo na začetku delali dvoizmensko, potem pa prilagajali tudi glede na vreme, ki po zimi seveda je velik faktor, kar se tiče gradnje, samo dinamiko gradnje. V tem trenutku mislim, da bo na gradbišču cirka 100 ljudi in po moje prav toliko strojev, tako da delo bo pa potekalo dinamično. Večino bomo delo opravili sami, seveda bomo pa se poslužili tudi kar nekaj kooperantov, ki nam bodo pomagali ta zahteven projekt izvesti v rokih, kot smo se dogovorili z investitorjem. Gradnja bo za Pomgrad velika referenca. Sama gradnja tehnično ni nič posebnega, je pa posebna zaradi velikosti, časovnega okvirja, bo pa seveda za nas pomembna referenca, ker je to največja greenfield investicija v Sloveniji. Definitivno delati za tak koncern, kot je Magna, za nas pomeni pomemben korak naprej. Že zdaj smo za kar nekaj tujih korporacij v Sloveniji izvajali dela in s tem se nam odpirajo vrata tudi širše v regijski prostor na Hrvaško, v Avstrijo in na Madžarsko. Projekt predstavlja nekje tretjino letnega prometa za Pomgrad. Definitivno bo to v letu 2018 ene naših najpomembnejših projektov, glede na našo skupno realizacijo v višini 130 milijonov evrov, to predstavlja nekje tretjino naše letne realizacije. Projekt v Hočah bo torej v blagajno Pomgrada prinesel približno 40 milijonov evrov. Nogometaši Mure so z odliko opravili delo v 10. krogu druge slovenske nogometne lige. Na Fazaneriji je gostovala ekipa Roltek Dob, ki je Mursko Soboto zapustila s 5 zadetki v svoji mreži. Gostje so sicer šokirali gledalce na Fazaneriji, saj so zadeli že v 31 sekundi srečanja, ko je bil v domačem kazenskem prostoru najvišji Senad Jarović. V 35. minuti tekme je bil pri gostih izključen Albert Račić, 5 kasneje pa so domači preko Amadeje Maroše izid izenačili. V drugem polčasu so za Muro zadeli še Luka Bobičanec, Nino Kauter, Žan Karničnik in Sebastian Šlak. Domači strateg Ante Šimundža je po tekmi upozoril na slab začetek srečanja, v nadaljevanju pa pohvalil svoje nogometaše. Ja, enostavno smo si to sami zakuhali. Imeli smo vse informacije o nasprotniku, vedeli smo, kako je igral in točno takšen način, ki smo se pripravljali, smo dobili zadetek. Nažalost, nogomet je takšen, da te lahko včasih presneti, ampak to nam mora biti izredno velika šola naprej, da v samo tekmo, kljub temu, da smo dobili zadetek tako hitro, moramo biti dosti bolj resno, ne resno oziroma pripravljeni. Je pa en dober pokazatelj to, da so fanti ostali mirni, sfokusirani na delo, ki ga opravljamo, fokusirani na končni cilj, to je današnje tekme zmago, katero imamo. In v tem trenutku bi lahko že prej, mogoče v prvem počasu našli, ampak vse čestitke fantom za prikazano danes.
Danes je bilo v kadru Roka Sirke in Arpada Vaša, ste še vedno poškodovani, oziroma za Arpada Vaša smo vedeli, kaj je z Rokom Sirkom? Ja, Rok se je poškodoval na treningu v četrtek. V četrtek ja, se je poškodoval, enostavno petek je bil poskušal, ampak ni šlo, tako da verjamem, da bo lahko drugi teden že za nami. Na mesto njega je priložnost dobil Amadej Maruša, zadev je, za trener je verjetno to odlično, da se taka dva napadalca dopolnjujeta. Ja, ko sem dobil ta dva napadalca, enostavno skozi trenažni proces v pripravah in skozi spoznavanje obeh fantov, sem prišel do zaključka, da sta si zelo, zelo enakovredna, igralsko popolnoma različna, ampak enakovredna, kaj pomeni ta ekipi. In tudi tu se je zgodilo, da je na primer Maruša dobil priložnost sedaj ne zato, ker se je Rok poškodoval, ampak enostavno bil že planiran, da igra, ampak se je pač to zgodilo na nesrečo Roka. Verjamem pa, da bo ta, da s tem en drugega žene tak boljšemu, trdnejšemu delu in seveda vsi skupaj smo pa ekipa in obada sta to zelo, zelo dobro sprejela. Zelo se trudite na vseh treningih in normalno delo na igrišču ima tudi vrača. Zadnji zadetek Mure za končnih 5-1 je dosegel mladinec Sebastian Šlak, ki mu je Šimundža drugič ponudil priložnost. Ta se mu je še drugič odolžil zadetkom. Po tekmi je bil, razumljivo, zelo zadovoljen. Ja, seveda, to je super. Tudi pred takimi navijači, to je neverjetno, no. To so neverjetni občutki. Druga tekma, drugi zadetek, v praktično dvakrat po 10 minut in dva zadetka. Očitno vas gol hoče. Ja, najbolj bi se mogel zahvaliti ekipi, ne? Ker brez njih ne bi mogel nič doseči. Na treningih vse posod mi pomagajo, zaradi tega tudi mi samo zavest davajo, da pridem mirno v tekmo. In seveda, hvala za podaje tudi. Brez njih ne bi mogel, no. Jaz sem hvaležen za gole, ekipi sem hvaležen. Črno-beli imajo tako po odigrani prvi tretjini prvenstva, eno točko prednosti pred drugo vršeno Dravo in tri pred Radomljami. Pred nekaj meseci je bil ustanovljen klub Parlamentark, katerega namen je širši javnosti in posebej zainteresiranim skupinam pokazati, kdo so in kaj delajo za državo in ljudi. Danes je na pobudo poslanke Marije Bačič v Prekmurju potekal prvi delovni obisk kluba Parlamentark. Skupina Parlamentark, klub Parlamentark se je ustanovila zaradi tega, ker še vedno mislimo, da smo ženske v manjšini v parlamentu in smo se nekako dogovorili, da gremo po poteh Evropske unije, ker imajo klub Parlamentark, ne? In smo rekle, da se združimo, ker to je medstrankarsko delovanje, ne, ni politično, da bi se združile vse ženske, povezale in da bi se naš glas slišal v parlamentu. Parlamentarke so v Prekmurju imele pester program. Obgledale so si ekosocialno kmetijo Korenika v Šalovcih, dom starejših v Rakičanu, romsko naselje Pušča, srečale pa so se tudi z vodstvom in dijakinjami ter dijaki gimnazije Murska Sobota, na okrogli mizi mladi in politika. In kaj mladi pravijo o politiki? Ja, gimnazijci, probamo biti čim bolj osveščeni glede politike. Dosti se pogovarjamo o tem tudi pri predmetu sociologija, sploh maturanti iz sociologije. Udeležujemo se tudi zelo dosti teh dogodkov, ki jih organizira Evropska unija. Naprimer, bili smo že v Strasburu. Timo zdaj, ko smo prav na tej meji, da imamo volilne pravice, nekako skoči tista naša kreativnost, ne, pa se radi malo pozanimamo, kaj se dogaja okoli nas. K temu nas pa tudi spodbuja naša profesorica, tako da pač definitivno nas malo tako volitve pritegnajo, da bi se nekaj malo udejanjili svoj glas, pač izjasnili. Ne. Sicer pa bodo parlamentarke obiskale vse regije, naslednja postaja bo Bela krajina. Mursko Soboto je obiskala evropska poslanka Patricija Šulin, ki je na pogovornem večeru z naslovom Slovenija v Evropi govorila o svojem delu in različnih izzivih, s katerimi se sooča Evropska unija. Evropska poslanka Patricija Šulin je v prostorih pokrajinske in študijske knjižnice v Murski Soboti predstavila svoje delo. Sodeluje namreč v treh odborih in delegacijah v Evropskem parlamentu. Jaz sama sem vključena v delo treh odborov in sicer
v odbor za proračun Evropske unije, ki je tudi eden važnejših, pomembnejših odborov v Evropskem parlamentu, kajti skozi njega se seveda odvijajo finančne zadeve vseh drugih odborov in projektov. Naslednji odbor je odbor za nadzor proračuna. Ime že samo po sebi torej pove, da se v tem odboru ukvarjamo z nadzorovanjem, ali države članice praviloma porabljajo evropski denar za projekte, za katerega so dobile ta sredstva. Moj tretji odbor pa je odbor za transport in turizem, ki je tudi velikega pomena za Slovenijo in se tudi na tem odboru pogovarjamo o aktualnih zadevah, seveda kar se tiče transporta in turizma. Vključena sem tudi v dve delegaciji, in sicer v delegacijo za Albanijo in delegacijo za Mercosur. Beseda je pripadla tudi poslancu SDS, Francu Brezniku, ki meni, da bi Murska Sobota morala že zdavnaj postati regijsko središče. Z veseljem prihajam v Mursko Soboto, v mesto, kjer bi moralo že davno biti regijsko središče, kjer bi moralo imeti konstituirano regijo. In vedno, ko prihajam, lahko rečem, da iz Ljubljane, predvsem, ko prihajam direktno z Ljubljane, potem vidiš, da gre za tudi ne samo Murske Sobote, tudi Maribor, za od Boga pozabljene ljudi in od Boga pozabljeno regijo. Več o pogovornem večeru pa vodaj aktualno. Policisti postaje za izravnalne ukrepe Murska Sobota so zaradi nepravilnega prehitevanja ustavili voznika skupine vozil. Voznika, ki je kazal očitne znake alkoholiziranosti, so ustavili to soboto na avtocesti izven Murske Sobote. Policisti so minulo soboto zaustavili voznika, ki je kršil prometne predpise. Med postopkom je bilo ugotovljeno, da gre za 45-letnega državljana Madžarske, ki je vozil skupino vozil, sestavljeno iz vlečnega vozila in polpriklopnega vozila. Kršitelj je vozil po avtocesti iz smeri Lendave proti Murski Soboti. Med vožnjo je kljub temu, da je s prometno signalizacijo prehitevanje s tovornim vozilom prepovedano, prehiteval drugo tovorno vozilo. To je opazila policijska patrulja, zato se je zapeljala za voznikom in ga ustavila na počivališču Murska Sobota Sever. Pri postopku je bilo ugotovljeno, da je voznik kazal očitne zunanje znake alkoholiziranosti. Vozniku je bil zato nekaj minut pred 17. odrejen preizkus alkoholiziranosti. Ta je pokazal 1,07 mg alkohola v litru izdihanega zraka, kar je približno enako vredno 2,14 promila po starem načinu merjenja. Zoper tujega državljana je bilo odrejeno pridržanje po določilu zakona o prekrških in podan obdolžilni predlog na okrajno sodišče v Ljutomeru. Vozniku je bila izrečena globa 1500 evrov in 18 kazenskih točk v cestnem prometu. Na spletnem portalu sobotainfo.com pišejo o tem, kako zavarovalniški forenziki ugotavljajo, če želi nekdo ugoljufati zavarovalnice. Več si preberite na sobotainfo.com, mi pa si poglejmo še kratke novice. Jutri bo zmerno do pretežno oblačno, v jugovzhodni Sloveniji lahko nastane še kakšna ploha, več pa v vremenski napovedi. Danes smo imeli večinoma oblačen dan s temperaturami okrog 18 stopinj Celzija. Opoldne ste v Krajinskem parku Goričko in Radencih namerili 10 stopinj, v Murski Soboti in Lendavi pa 2 stopinji več. Jutri bo zmerno do pretežno oblačno, v jugozahodni Sloveniji lahko še nastane kakšna ploha. Najnižje jutranje temperature v vzhodni Sloveniji se bodo v Murski Soboti in Mariboru gibale okrog 7 stopinj, dnevne pa se bodo povzpele do 18.
V sredo in četrtek bo v zahodni Sloveniji pretežno oblačno, ponekod na Notranjskem in Posočju bo občasno rahlo deževalo. Drugod bo delno jasno z občasno povečano oblačnostjo. Pihal bo jugozahodnik. Temperature v naših krajih se bodo do poldan gibale med 6 in 8 stopinjami, dnevne pa med 20 in 22. Toliko smo vam pripravili v današnjem Pomurskem dnevniku. Za več informacij obiščite našo spletno stran. Bodite v naši družbi in nasvidenje do jutri.